Ja, danes na Pohorski tržnici delamo botanične prismece. Smo iz Društva prijateljev botaničnega vrta Univerze v Mariboru in smo pripravili 7 različnih rastlin. V prismec gre 7 vrst lesa. Zdaj tukaj pri nas so pač malo bolj botanične, ne? Drugače pa na Štajerskem po tradiciji je bilo že točno določenih 7 rastlin, kjer so šle v prismec. To se pa malo razlikuje tudi od regije ali pa od vasi in tako naprej. Ampak v glavnem danes si pri nas lahko naredite presmec iz bršljana, iz lindere, iz drena, iz kleka, iz pušpana, iz vrbe in iz pomladanske rese.